Znamo pa nekaj, pa. Lepo vprašanje, ko nisem imel časa nikoli tega povedati. Zdaj si pa mi zamislimo, da zapremo Lent. Koliko je tu parkirnih mest? Ki bojo ti avtomobili parkirani? Če nemamo garažne hiše? Garažna hiša je zaprta. Ki bomo pa novo naredili? Zdaj pa idite štet, koliko je tu avto parkiranih. Ti avti potem torej ne bojo tu parkirani. V mesto pa je gužva. To pomeni, da boste vi hodili stezna peš sem, če bo na Lent. A kako boste sem prišla? Še zaenkrat nimamo tistih plovil, kaj se reče, letečih, električnih. Nimamo. Lent zaprit zaenkrat ne. Ko se pa bo v centru mesta obnovila garažna hiša, pa je že novih 1000 parkirnih mest, pa še pravimo eno veliko garažno, ki bo prevzela vse te avtomobile, da bomo lahko peš Lent prišli. Zaenkrat pa, če bi jaz to pomole naredil, to je bilo najmanj 40-50 čolnov, zaposlenih 120, to so polnilna mesta, servisi. Jaz za Lent garantiram v 3 letih 120 delovnih mest, to znašel skozi z mojimi možgančki, malimi in štima, vse. Povezal sem se z industrijo proizvodnje električnih plovil. Gratis dajo čovne, niti enega čovna ne mogu kupiti za 40, niti enega, ki dajo gratis, za svoje reklama sveda gor, mene nas ne moti, ne, ker nemamo denarja. Če bomo Lent zaprli, če bomo Krošo zaprli, a ki bomo pa parkirali? Povem, da bom jaz z Melja prišel sem v mojem lokal peš, kako pa jaz robo sem vozil? Povem, da bom rekel, mora biti neki stebrički, pa bom tam vedeti pip, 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 ko za festival Lent bom imel vsaki dan. Jaz sem tukaj zdaj še garaže svoje in skladišče second hand sot. Pomeni, jaz bom mogel zdaj plozati po Lentu, da bom do svojih lokalov, za katere sem imel kredit 20 let, da bi jaz sem prišel, mogel, gospoda, malo se omaknite, prosim, malo se omaknite. Ne, jaz tega ne pustim. Jaz sem do svojih lokalov prepeljal, tako bo meni pasalo, do vrat, tako do zdaj, brez zamere, tisti, ki pač imajo kontra mnenje. Kaj pa kopališče in pa piramida, se vam zdi, da je v redu stanju trenutno? Piramida, ogromno tečen gor, ni v redu stanju. Vse, kar smo naredili, žarnice smo potegnili, ko je novo leto, da sveti, ne, vam povem, ni vredno stanje. Jaz bi, kot sama piramida, jaz nisem zdaj neki veliki arheolog, tam so še notri temelji bivšega gradu, dajmo to malo pokazati, folko. Naredil bi muzej propadle mariborske industrije, če se imamo s čim zapohvaliti, pa se imamo pohvaliti, kako smo propadli močno.